Spoštovani gostje, spoštovani poslovni partneri, prijatelji, dobrega. Vesel sem in me čast mi je, da vas lahko nocoj v tako lepem številu tukaj pozdravim. Na kraju, ki ima prav gotovo prav posebno mesto na Kozjanskem. Ko sem bil pred nekaj leti na obisku pri enem izmed naših vinogradnikov, ki je doma na drugi strani tega hriba, sem ga med drugim vprašal tudi, ker se pač od tam razpira lep pogled na grad pod sredom, če se tukaj kdaj kaj dogaja v tem zakotnem kraju, na tem zakotnem gradu. In njegov odgovor je bil, seveda, tukaj se vedno nekaj dogaja. Jaz sem bil takrat presenečen na tem odgovoru. Človek rabi nekaj časa, da spozna in ugotovi, da so lahko pravzaprav nekatere stvari in okoliščine, ki jih najprej vidiš kot oviro, kot težavo, recimo, to je težava, to je zelo veliko, da je prednost. Da so lahko nekatere stvari tudi prednost in priložnost. Tako kot velja za ta grad pod sredo in za ta kraj, tako velja pravzaprav za celotno obsotelje, za obsotelje in Kozjansko. In tako bi pravzaprav morali razmišljati ljudje v naših krajih. Mi pri trženju naših vin in promociji se držimo ravno tega, ker smo tukaj, kjer smo, želimo biti drugačni. Sveta Eva je naredila v davnih časih, pred več kot tisoč let nazaj, veliko dobrega za naše kraje in pravijo tudi, da je imela posebno poslug za naše ljudi. In če bodo naša vina, ki bodo s ponosom nosila njeno ime in nocoj tukaj začenjajo novo pot, če bodo lahko pisala zgodbo o uspehu, smo pri nas v Kmetijski zadrugi prepričani, da bomo tudi mi lahko storili veliko dobrega za naše kraje in za naše ljudi. Predvsem mislim za naše vinogradnike. Kajti vinogradniška krajina je obraz obsotelja Kozjanskega. In naša velika želja je, da ta obraz ohranimo še naprej takšen, kot je danes. Spoštovani, z vašo pomočjo smo do danes naredili že tudi veliko dobrega za dve družine iz Kozjanskega. Skupaj z vami nam je uspelo za ureditev bivanjskih prostorov zbrati do današnjega dne 5120 evrov, na kar mislim, da smo lahko vsi ponosni.